Ole, živijo tlele. Imam dobre ideje, pa sem rekel, da bom malo posnel. Ejo, tlele imam tri časopise, Ognjišče, Mladina pa Družina. Zdaj, Ognjišče je malo kjero, še srečno, Mladina je taka, ki je tlele zgleda danes. Vsi odvisni od vesoljske tehnologije, iPhonov. Zdaj, v družino se pa vmešavajo rimokatoliški pedofili, tako da je situacija resna. Evo, tlele, da vam posnamem avto. Če me vidite kje na cesti, da te vedeli, da sem jaz. Obveščevalci tako vejo. Pa vedite, vsi ostali tudi, to sem situacija taka, ne? Slovenske ženske so se skurbale za Srbi. In mislijo, kva da so, če znajo fukat. Fukat zna vsaka. Kuhat nobena noče. Vse dan nosijo v plastiko zavito hrano, s pesticidi prešpricano. Šivat nobena ne zna, vse nosijo plastične obleke. Parfumo nobena ne zna narediti, vse nosijo parfume s kemikalijami. E, pametne so bolj kot bok. Presežem. A dec bo pa kar vse naredil, kva? A? Pa dej povejte ženske, kva vi znate narediti? Kva znate narediti? Kva znate narediti? Kva znate narediti? Vse, same kurbe ste, vse ste se skurbale. Da pa kjera otroka imela, pa zaživela družinsko življenje, to pa ne, ne? No, zdaj bomo mi šli, Putina bom poklical. Alo, Putin! Pizdarijo, mamo! Velika kurbarija, vse so se skurbale, Srbi. Nobena noče delati. Vse so po kafičih, pa pijejo kavico, pa pričajo. Pa pametne so, bolj od Boga. Tako da, ko boš prišel na obisk, pripelje ene 500 tisoč Rusin. Da se gen malo popravi. Ker tole je šlo... na Jugovino je šlo. Kurbarija, velika. Ženske, opazujem vas že ne 7-8 let. Zgubile ste ženstvenost. Ženstvenost ste zgubile. Ženstvenost ste zgubile. Moškulje ste ratale. Noben vas noče več, zato ste moškulje. In še komandirate možakarje. In nimate pojma, kdo je ta pravi bog. Vse ste zajebale. Še najbolj pa samo sebe. Zdaj pa kar pejte v Srbijo dol, pa se z unimi poročite. Mi bomo šli po Rusinji. Ja. Dosti smo. Sam denar bi imele, pa kaos, pa nič drugega. Res, bo pa denarja zmanjka, ko bo pojem, bo šlo v Srbijo dol, po korenčka. Kaj? Ženske, slovenske kurbek, kam boste šli pol, ko bo denarja zmanjkalo? Marš na polje bo šla. Sem do vas bo hotel fukat. Se same kurbe. Malo se zamislite. A kar splave bomo delali? Zdaj pa tako, ne? Vse ženske, ki delate splave, ste navadne kurbe in desci, ki dovolite to, da ženska naredi splav, ste pa navadni morilci. A vam je to jasno? A vam je to jasno? Ženske, ki delate splave, ste navadne kurbe, desci, ki pa to dovolite, ste pa morilci. Dosti smo.